Vabim vas na potovanje in zgodbo o možganih, o njihovem razvoju, v zdravju in v bolezni od prvih dni našega življenja pa do naših kasnejših let. Tudi o vedenju o tisti bolezni, ki se morda najbolj bojimo, tisti, kjer izgubljamo sami sebe in jo imenujemo demenca. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci Ljubljana TV. Danes sem izjemno počaščena, kajti dobiti v goste človeka, ki je tako zelo ugleden, tako zelo zaseden, je velika čast. Večkrat sem si želela, da bi se pogovarjala s profesorjem doktorjem Zvezdanom Pirtoškom, pa je bil na Kitajskem, pa je bil zaseden v ambulanti, pa je skrbel za bolnike z demenco, pa tiste s Parkinsonovo. Tako da danes bo teh 30 minut izjemno dragocenih. To je človek, ki ga pozna cela Slovenija. Ko slišiš za besedo možgani, kaj šele demenca, takrat pomisliš nanj in veš, da bo spregovoril o zelo, zelo zanimivi temi. Lahko bi dolgo naštevala vse funkcije, ki jih ima moj spoštovani gost. A mislim, da ga tako dobro poznate in spoznali ga boste tudi preko intervjuja z njim, da je škoda, da ga predstavljam, kajti predstavil se bo tudi sam. Profesor Zvezdan Pirtošek, zelo sem vesela, da ste moj gost, pa sem se spomnila na eno tako prav posebno vprašanje, mogoče o otroku. Kdaj mogoče otrok prvič zazna, da ima možgane? Kaj se zgodi? Ja, najprej bi vam zelo želel povedati, da je veselje nekako vzajemno, da pravzaprav sem izjemno počaščen in pa vesel, da ste me povabili v tole oddajo. In na vprašanje, kdaj se otrok zave oziroma čuti, da ima možgane, je to pravzaprav presenetljivo pozno. Seveda otrok uporablja možgane že od prve sekunde, pravzaprav rečemo že prenatalno, že pred porodom recimo otrok sliši oddaljene zvoke iz materinega okolja. Že pred rojstvom on čuti neko varnost ritmičnega bitja materinega srca. Spozna recimo njen glas, ve, katero glasbo posluša. In to bo vplivalo tudi bile so narejene zelo zanimive študije, kjer so otrokom recimo v 6. mesecu njihovega življenja predvajali ali glasbo, ki jo je med nosečnostjo poslušala mama, ali pa neko glasbo, ki je mama nikoli ni slišala, morda pop ali pa neko indijsko klasično glasbo. No in videlo se je, da otrok, ki je slišal glasbo, ki jo je mati poslušala v 5., 6., 7. mesecu svoje nosečnosti, da je otrok prisluhnil, da je vso pozornost posvetil temu, za razliko recimo od glasbe, ki je mati ni poslušala. To nam vse govori zato, da pravzaprav možgani že močno delujejo pred našim rojstvom in kaj šele potem po našem rojstvu, ko so pomembne funkcije. Ena izmed prvih recimo je, da ta otrok prepozna človeški obraz od drugih predmetov okoli sebe in kaj hitro tudi materin obraz od vseh ostalih obrazov. Že kot majčken, dojenček. To se vzpostavlja že v prvih urah, dneh in tednih njegovega življenja, da pravzaprav biološko čuti, kaj je pomembno, pomemben je človeški obraz, ta je tisti, ki mu je garant, da bo torej preživel. Vendar vaše vprašanje je bilo drugačno. Ni bilo, kdaj se vidi funkcija otrokovih možganov, ampak kdaj on ve. Na to vprašanje pa težje skuša odgovoriti nevroznanost in nevropsihologija, in sicer s tako imenovano teorijo uma, kar pomeni, da nekega dne v prvem desetletju življenja, v prvih 5 letih,
ta otrok čuti, da je on ločen od okolja, da je on jaz, a ne, da on ni samo del nekega prepleta, ne, dojke in roke in zelo udobne postelje, ampak da je on pravzaprav, da ima telo, a ne, da je odvojen od svojega okolja in na to korak za tem spoznanje, da pravzaprav tisti drugi, ki so tam, pravzaprav so tudi neke entitete, so tudi bitja in potem seveda kot otrok recimo očaran odkriva svoje prste in se z njimi igra. Ne? Tako bo potem nekega dne začutil, da je nekaj v njemu, nek narativ, nek janezek, neka mojca, seveda to ne vidi v obliki še možganov, o možganih se bo pa prvič potem naučil v teku osnovne šole kot poseben organ. Sebe pa seveda čuti že prej. Hvala lepa. Zdaj me pa nekaj zanima, ker pravzaprav sem opazila prejšnji teden in sem se zelo globoko zamislila nad početjem mladih mamic. Namreč nekje sem opazovala mamico majčkega dojenčka. Mislim, da je imel 2 meseca, niti ne, ker se spominjam, ko so pripovedovali, da je ta gospa rodila. In na neki prireditvi je tega malčka imela v naročju, hkrati mu je pa kazala telefon in neke slike. In jaz sem bila tako vznemirjena, ker sem rekla, videla sem že 7-mesečne, 1-letne, ampak tako majhnega dojenčka in za moje pojme nespametno mamo, ki mu je prav kazala eno igrico ali neke slikice in sem videla otroka, ki je kar lezel v to napravo. Kaj menite, kaj se dogaja z možgani teh naših malčkov, ki so tako izpostavljeni moderni tehnologiji? Kaj dojema tak otrok? Torej, teh podatkov, kaj točno se z možgani dogaja, nimamo še zelo veliko, ker seveda so zdaj prve generacije, ki jih opazujemo. Še največ, zelo veliko podatkov recimo imamo od pediatrov recimo iz Južne Koreje. Tam so se otroci že kar pred generacijami začele baviti z digitalizacijo in tam ta digitalizacija dosega tudi absurdne razmere. Ne? In mi vendar zelo dobro vemo nekaj stvari. Vemo, da digitalizacija spreminja naše možgane. Ampak, veste, vse, tudi tale pogovor bo recimo spremenil najine možgane, ne? Da ne bodo enaki, kot so bili recimo pred pogovorom. Vendar je pri digitalizaciji to vendarle drugače, kajti mi smo nekako povabljeni v ta virtualni svet, ne? Svet, kjer ostrina ni ostra, kjer vročina ni vroča, kjer padec ni boleč. Ne? No in če potem kasneje, ko bomo starejši, nam bo digitalizacija prinesla veliko dobrega, ne? In bomo pravzaprav ves čas balansirali med jingom in jangom, med dobrim in slabim, je pa zelo jasno, da če ta digitalizacija vstopi prezgodaj v naše možgane, v naš v našo dušo, če želite, da pravzaprav so posledice lahko katastrofalne. Ne samo v somatskem smislu, južnokorejski otroci recimo so zelo, zelo kratkovidni. Če je recimo v Evropi morda procent kratkovidnosti med temi otroci danes 30%, je v Koreji preko 90%. Ne, med starejšim recimo pa 3%, pa nekaj takega. A to se pripisuje tudi temu? To se seveda pripisuje zrenju, zaslonom ure in dneve in torej dneve. Ne samo potem seveda drža, ne, vse bolj zgrbljeni, torej postajamo. Veliko tega se na telesu odrazi in veliko tega se na možganih odrazi. Recimo naša struktura spomina postaja drugačna. Ne, da imamo spomina manj, ne, da postajamo dementni, kot je eden izmed piscev naslovil svojo knjigo, ne, Digitalna demenca.
Temu ni tako, vendar se struktura spomina spreminja, ne. Mi imamo neke vrste dodatne možgane v našem iPhonu, a ne, in ta spomin, del spomina, lahko epizodičnega ali semantičnega, delegiramo ven iz naših možganov v te iPhone. Mimogrede, veste, to je zelo zanimivo, na to je opozoril Sokrat. Sokrat je bil strašno proti pisanju, ne, na kamne ali na papiruse, in njegov učenec Platon je bil ravno obratno, ne, pa pisal. Sokrat je rekel, veste, če boste svoje spomine in svoje besede dajali na kamne, potem ne bodo več v vaši glavi, ne. No, in o tem bova spregovorila lahko v drugem delu oddaje, kajti tako hitro čas mineva. Cenjene gledalke in spoštovani gledalci, nadaljujemo s pogovorom z zelo zanimivim gostom. Profesor dr. Zvezdan Pirtošek je z nami. Govorila sva o Sokratu, oziroma vi ste govorili Platonu, bi morda malo nadaljevali tu, pa potem prišli na naše možgane v srednji dobi, v tisti najbolj aktivni. Ja, kot sem rekel, ne, Sokrat je bil zelo proti pisanju. Platon je pisal, a ne, in tudi o tem, da Sokrat ne želi. Razlog je bil to, da se je bal Sokrat, da se bodo naši možgani izpraznili. Seveda to se je izkazal kot neutemeljen strah, vendar digitalna doba resnično prinaša drugačne nevarnosti, kot je recimo ta tehnološka revolucija pisanja ali pa tiskanja besed, ne. Problem je namreč v tem, ker nam svet digitalnih medijev zelo deluje na del možganov, imenujemo ga tako imenovana hedonistična pot. Je globoko v možganih, povezuje prastare možgane, ki so zelo čustveni, ki težijo k zadovoljstvu, k veselju, pa te bolj nove možgane, a ne, in zelo so odvisni od ene snovi, ki se reče dopamin. Vsakič, ko mi nekaj pogledamo recimo na YouTubu ali na našem e-mailu, ali recimo, ko zaslišimo v našem mobilnem telefonu ping, nekaj, kar pomeni, da je morda nekdo nam poslal svoj like ali pa neko sporočilo, a ne, se v nas vzbudi ta pot, hedonistična pot, nekega vznemirljivega pričakovanja nečesa dobrega, kar nas bo nagradilo. Zdaj, problem v tem je, ker seveda je to ista pot, ki pravzaprav nas naredi tudi odvisne. Odvisne od alkohola, odvisne od cigaret, odvisne od heroina ali seksualnosti, ne. In za razliko od vseh dosedanjih odvisnosti, se ta digitalna odvisnost pravzaprav loči po tem, da je lahko na razpolago 24 ur, a ne, 60 minut v uri, 24 ur. Do sedaj se je vedno moral nekdo, ki je bil odvisen, recimo, ne, če greva na Kitajsko, 19. stoletje, so bili odvisni od opija. Ta Kitajec je moral nekoga oropati ali v zakotnih ulicah Šanghaja nekoga umoriti, da je dobil denar, da si lahko kupil opij, a ne. Zgaran rudar, ki je bil odvisen od alkohola, je moral 5 dni delati, zato da je 6. dan na to odšel v lokalno gostilno. Nikoli ni bilo tako, da pravzaprav si ti lahko svojo odvisnost zadovoljeval 24 ur na dan, in tega nas je nekako nevrologe malo strah, ker mislimo, da pravzaprav to stalno stimuliranje tega dela možganov ne vodi v nič dobrega, a ne. Tako da pravzaprav svarimo. In če se vrnem k malemu otročku, danes pediatri, pa tudi šolski, torej medicinci imajo zelo lepa priporočila, koliko zaslonov in kako dolgo. Postopoma, ne? Postopoma. In morda celo, mislim, jaz si ne znam predstavljati, kaj naj bi dvomesečen otrok, a ne, dobil od tega zaslona. Res pa je, da seveda ne bomo
popolnoma preprečevalni, to je svet, v katerega vstopamo, vendar recimo pri zelo majhnem otroku so dovoljeni zasloni zelo izjemoma za zelo kratek čas. Recimo, če se mamica, ki je na simpoziju, recimo v Piranu, zvečer oglasi svojemu otroku, da jo vidi, Ne pa če je z njim, pa mu kaže ne pa nekaj če je z njim tretjega. in mu kaže. Ja, to je zagotovo past, ki čaka našo mladino in se celo premalo zaveda posledic, da je potrebno biti fizično z otrokom, ne pa da nadomeščajo vsa ta sredstva mamo. Ja. Pa zdaj, če preideva na to srednje najbolj plodno obdobje, se veste, pravijo ženski možgani, moški, kateri so lažji, težji in kaj to pomeni. O tem obstaja tudi vaša zanimiva pripoved. Ja, bila so obdobja, ko je bilo politično korektno, da si trdil recimo, da so velike, a ne razlike, da eni možgani so predvsem za kuhinjo in eni možgani so za popravilo avtomobila, recimo. Bila so politična, torej bila so obdobja, ko je bilo politično zanikovati, da je kakršnakoli razlika, pa vendarle mi danes vemo, seveda, da na nivoju skupine, zdaj ne govorim o posameznikih, vi če imate takole možgane, pravzaprav iz teh možganov ne moremo reči, ali so to moški ali ženski možgani, nekaj, kar se recimo da z medenico ali z kostjo narediti. In se pravzaprav ta Gaussova krivulja moških in ženskih možganov močno prekrivata. So ženske, ki imajo izrazito poudarjene nekatere cerebralne funkcije, ki bi jih pričakovali pri moških, ali pa način, kako razmišljajo, procesiranje. In obratno. Res pa je, da velja nekaj splošnih zakonitosti. Ena med njimi je zanesljivo to, da so recimo ženske veliko bolj spretne na verbalno-komunikacijsko-socialnem območju, medtem ko recimo moški, kar je en del možganov, no, moški zelo pogosto so zelo uspešni v tem vidno-prostorskem procesiranju, ki ga simbolizira recimo parkiranje. Slaba šoferka. Slaba šoferka, še posebej, če je plavolasa morda. Tako da danes vemo, da so določeni procesi, določene funkcije, recimo tudi empatija ali potem recimo količina nekaterih hormonov, kot so vazopresin, ki so zelo pomembni recimo za identificiranje z novorojenim otrokom, z silno empatijo, z zaupanjem. To bomo tipično videli vrh ali pa zelo povečanje takih hormonov, recimo pri ženski, predvsem pri mamici, ki zdajle pričakuje otroka ali pa je bil otrok rojen. No, ampak pri čemer so pa zanimive tudi študije te, recimo, da tisti očetje, ki se močno identificirajo z nosečnostjo svoje mame, in pravzaprav zelo skrbno poslušajo tone, hodijo na te vaje, so v porodu zraven, da pravzaprav pri njih je tudi ta količina vazopresina, enega hormona in oksitocina, enih hormonov, ki jih hipofiza izloča, so pravzaprav zelo, zelo visoki. Tako da tukaj se vidi neke vrste, bom rekel, ne ostra dihotomija, to so, ne vem, ti možgani, to so oni, ampak pravzaprav nek preplet, ki ga seveda narekuje tako biologija, kakor potem tudi okolje. Ja, zdaj sva govorila o teh lepih temah, o otrocih, o odrasli dobi, o sposobnostih žensk, moških. Seveda pa je vse nas, ne glede skoraj na starost, čim si preživel Abrahama, nekako strah upada teh možganskih sposobnosti. Kakšen bi bil človek brez spomina, sem razmišljala. Mi pravzaprav takšne ljudi poznamo, medicina jih pozna, kakor tudi pozna obratno, pozna ljudi z perfektnim spominom, ki ničesar ne pozabijo. In prvo in drugo,
ima v sebi in bom rekel seme prekletstva in seme pravzaprav tudi nečesa, kar je dobro, ne. Mi si seveda želimo, da ne bi nič pozabili. Če ne bi nič pozabili, bi naše življenje ne bilo srečno, a ne. Mi, kot sem rekel, imamo takšne ljudi. Kaj to pomeni? To pomeni, da recimo bi z mano vedno ostali tudi, da bi vedno ostala tudi tista ostra bolečina največjih izgub, ki sem jih imel v življenju, a ne. Neki trenutki, kjer sem bil na dnu in potem bi znova in znova te trenutke pravzaprav podoživljal. Tako da je neko darilo evolucije in pa narave to, da mi nekatere stvari pozabimo, nekatere popolnoma izbrišemo iz spomina, a ne. No, v večini primerov pa pravzaprav naši možgani naredijo nekaj drugega in to je, da spremenijo ta spomin, za katerega smo mi prepričani, da je natančen viren posnetek tistega trenutka. Pa vendar vsakič, veste, ko se spominjamo nečesa, morda svojega odhoda na fakulteto, vpisa na fakulteto ali pa recimo, ne vem, porok ali kaj takega, mi ta spomin nekoliko spremenimo, nekoliko dodelamo in ob koncu našega življenja so pravzaprav ti spomini zelo, zelo spremenjeni, čeprav se tega ne zavedamo. In o tem, o spremenjenih spominih in spremenjenih možganih bova govorila v tretjem delu. Hvala. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, tako zanimiv gost, pa tako hitro čas teče. Sedaj sva že v zadnjem delu pogovora s profesorjem dr. Zvezdanom Pirtoškom. Govorila bova o tej morda temačni, a najbolj zanimivi temi demenci. Morda tudi o Parkinsonovi bolezni. Zanima me, kdaj se začne, kdaj opaziš prve znake, kaj narediti, da bi se to oddaljilo. To, kar ste prej rekli, da pozabiš nekatere stvari, je kar dobro, predvsem slabe, in da ohraniš lepe. Vendar kaj pa, ko nastopi neke vrste začetek teme? Ja, morda bi za začetek to povedal, da je demenc zelo veliko vrst. To je zelo pomembno vedeti in naj začne morda z nekim optimističnim sporočilom, da je vsaj 10 do 15% demenc takih, ki jih lahko mi popolnoma, bom rekel, pozdravimo ali vsaj zelo, zelo omilimo. Res pa je, da je večina demenc, približno 70-80% ali pa 70%, ne, mi imenujemo nevrodegenerativnih. Ta beseda pomeni, da iz nam neznanega razloga nam začnejo propadati celice v naših možganih. In sicer v tistem delu možganov, ki je evolucijsko najmlajši. To pa je ta del možganov, ki misli, ki sočustvuje, ki kaže empatijo, ki se spominja tega, kaj je bilo včeraj in kaj je bilo pred 20 leti. Tako da v tem smislu se pri demenci dogaja nekaj, kar se pri nobeni drugi bolezni somatski ne dogaja. Seveda, če si mi zlomimo kost, če nam virus napade pljuča, če nam zaradi alkohola odpovedujejo torej jetra, če imamo zaradi sladkorne bolezni vnete živce na nogah in ne moremo torej hoditi, vse to je hudo in vse to nas močno zaznamuje kot ljudi, ne. Vendar pri večini teh bolezni mi ohranimo sebe. Mi smo tisti, ki trpimo, mi smo tisti, ki si pomagamo ali ne pomagamo, ki smo optimistični ali pa obupujemo, ne. No, demenca je pa tista neulovljiva situacija, kjer nam pravzaprav med prsti spolzi tisti naš jaz. Mi nekega dne ne bomo vedeli, da smo mi nekega dne ne bomo vedeli, da je ta prijazna gospodična, ki sedi poleg mene, moja hčerka recimo, ničesar ne bomo vedeli, niti ne bomo prepoznali svojega obraza v zrcalu in se bomo z njim prepirali. Potem je ta velika tragika pravzaprav te bolezni, ki jo definiramo zdravniki kot izgubo višjih miselnih funkcij
tukaj mislimo predvsem spomin, vendar je to lahko govor, to je lahko čitanje, to je lahko razumevanje, to je lahko abstraktno razmišljanje, to je lahko orientacija v prostoru, vse te višje miselne funkcije, če so vsaj dve prizadeti do te mere, da pravzaprav mi težko funkcioniramo ali doma ali pa v službi, potem bomo to imenovali demenca. Ena posebna tragika demence je, da se pravzaprav ne začne nekega dne, ko nekdo ugotovi, da smo nekaj pozabili. Če pozabiš ključe, to še ni. Ne. Če pa pozabiš ključe 3-krat v enem dnevu, je pa že zelo sumljivo. Pa rekli ste, če jih pustiš v hladilniku. Pa če jih pustiš v hladilniku, zlasti med recimo tunino solato, kot se je zgodilo eni babici v moji ambulanti. Vidite, tragedija demence je to, da se je začela 15 let prej, morda 20 let prej, v mojih poznih 40 letih, ko sem imel trenutke, ko me morda nekako nisem se spomnil, kater je ta igralec v tistem filmu, ampak potem so me vedno tolažili in so rekli, preobremenjen si in tako naprej. Zavrtimo čas 10 let naprej, recimo v pozna 50 leta, isto se mi dogaja, še vedno lahko funkcioniram, vendar imam take in take trenutke, morda jih je cedalje več. Vidite, jaz prehajam iz klinične slike popolne, bom rekel, normalnosti ali pa zdravja v eno sliko, ki jo zdravniki imenujemo subjektivna kognitivna pritožba, ko se jaz pritožujem, vendar strokovnjaki ne morejo kaj posebnega ugotoviti, jaz pa na nek način že izražam neko svojo intuicijo, zakaj gre. Še kasneje bo prišlo do nečesa, kar imenujemo blaga kognitivna motnja, kjer znova večina strokovnjakov ne bo mogla potrditi mojih strahov, če pa bom jaz ena posebna slikanja takrat uporabil, ki pa so zelo draga in jih rutinsko ne uporabljamo, se bo pa že videlo, da se v možganih dogajajo te spremembe in nekaj let kasneje bo prišlo do tistega usodnega dne, ko bom ali jaz sam, ali pa moj zdravnik, ali pa moj partner, ugotovil, da stvari niso dobre. Se da podaljšati to stanje? To se da, vidite, to je pa tudi ena optimistična vest. Če mi živimo življenje na določen način, določene sloge življenja, ki jih je kar nekaj, in morda bi kakšno drugo oddajo samo temu lahko posvetila, ampak kaj je? Recimo, da se gibamo telesno, vsaj 30 minut na dan, da spimo dovolj, 7 do 9 ur na dan, da se izogibamo kroničnemu in podaljšanemu torej stresu, da se kvalitetno hranimo. In čarobna beseda tukaj je predvsem mediteranska dieta z veliko zelenjave, sadja, oreščki, ribe, omega 3 in tako naprej. Da, če smo naglušni, nosimo aparat, da če slabo vidimo, nosimo očala, da si merimo krvni pritisk in ga imamo v normalnih mejah, da si pogledamo v krvi sladkor, maščobe. Vidite, to so tisti slogi, pa še nekaj bom zelo poudariti, socializacija. Moramo imeti okrog sebe prijetne ljudi, ki jih imamo radi, ki jih spoštujemo, ki mi njim pomagamo in oni nam pomagajo. To je en strašno pomemben, bom rekel, zaščitni dejavnik pred demenco. Da bomo intelektualno aktivni, da bomo do konca življenja radovedni kot otroka, veste, se čudili stvarem, čitali, odšli v galerijo, si prečitali neko poezijo ali ne. Skratka, bomo intelektualno radovedni. Če bomo to upoštevali, potem študije jasno kažejo, da bomo dobili demenco nekaj let kasneje, recimo od 3 do 7 let kasneje. Podaljšamo nekaj, kar imenujemo kognitivna rezerva, in dobimo demenco ne pri
68, ampak morda pri 76. In morda za konec še kakšna optimistična vest iz sveta zdravil, farmacije. Prihaja kakšno res učinkovito zdravilo? Ja, veste, tudi že doslej imamo zdravila, ki pomagajo, vendar le nekaterim ljudem in le v bolj skromni meri. No, letos prav pa tudi v Slovenijo, v drugih državah, recimo v Ameriki, na Japonskem, v Združenem kraljestvu je to bilo že kar pred 3 leti. No, letos pa tudi v Sloveniji poteka serija pogovorov, da bomo tik pred koncem leta ali pa z začetkom naslednjega leta tudi v Sloveniji imeli eno popolnoma novo zdravilo, ki deluje na popolnoma drugačen način kot današnja zdravila, imenuje se lecanemab ali tudi donanemab. Deluje pa tako, da izplavlja iz možganov tiste abnormne patološke beljakovine, ki se nalagajo v demenci v možgane. Ampak naj ob tem povem še nekaj. Ne gre za zdravilo, ki bi te povrnilo v to, kar si bil pred 15 leti. Tudi ne gre za zdravilo, ki bi te zaustavilo, ki bi tvoje upad spomina in višjih miselnih funkcij ustavilo v tej točki. Ne, gre za zdravilo, kot jih imamo mnoga, morda na področju onkologije, tudi interne medicine, da pravzaprav upočasni potek za približno eno zdravilo za 27, eno za 30%, ampak veste, to je zelo pomembno. Če mi je dano, da imam demenco recimo v svojem 72. letu, Je lepo, če jo imaš v 80. potem bom z slogi svojega življenja jo dobil morda v 78. In za tem zdravilom potem bom veliko kasneje dosegel tiste točke nepovrata, recimo, ko ne bom nekoga spoznal. To ne bom morda pol pri mojih 80, ampak morda pri mojih 84, 85 letih. Veliko optimizma na področju demence. Hvala lepa, bili ste izjemni, kot vedno. Naše gledalke in gledalci bodo veseli tudi te vaše zadnje novice, čeprav si vedno želimo, da bi bilo bolnikov čim manj. Hvala in upam na svidenje še drugič. Jaz lepo zahvaljujem za povabilo.